Pa kaj imajo vsi s to mladostjo? Izkušnje so pomembne. In z nami je ženska, ki ima ogromno izkušenj. Pa še mlada je. Lea Sirk! Res ne bom kaj dosti govorila, ker na oder prihaja človek, ki ima prvo in zadnjo besedo na tem festivalu. Zato se raje delam, kot da sploh ne vem, koliko je star. Čeprav bo zapel pesem med iskrenimi ljudmi. Slavko Ivančič!